Gospod, nismo zmerom umazali s teboj na svet, sem spravil kopico otrok, nekatera svojo ženo Karolino, ki je zelo poštena, kar se tega tiče. Vaša živita pod mojo streho, hčerka Pamela, ki je kao v redu, in Tom, ta vražica Pip, ki te tudi po svoje časti. Tom, ne igraj se z revolverjem, kada molim. No, že dobro. Zmerom sem pomagal vdovam in sirotam. Trdo sem delal, nihče mi ne mora očitati, da sem lenuh. Osivel sem v potu svojega obraza in podal mnogo indijancev. Pamela, ne sili vedno sprasi na mizo, kada molim. Pa gled koga? Osebno me to ne moti. Tišina! Moja hiša je vedno odprta, kada ni zaprta. Dokaz, naš prijatelj William, doktor William Butler, ki se hodi vsak dan sem vas. Počakaj, še nisem končal. In ker sem živel do današnjega dne, ni nobenega razloga, da ne bi živel še naprej. In drugi z mano. Obrni Gospod torej svoj usmiljeni pogled na nas, ki smo skromni ljudje. Daj, da uberemo svoje sovražnike in da premagamo svoje prijatelje. Varuj živino uboge na duhu in pošli tudi malo dežja. Če boš ravnal tako, kot je prav, potem jaz, John Emery Rockefeller, kolon v Kentuckiju, ne bom imel preveč slabega mnenja o tebi. Tako. Amen. Amen. Poln trebuh in noge na suhem in moka gotanec. O, kako srečni smo na tem svetu, dokler ni nasprotnega dokaza. Dokler ni nasprotnega dokaza. Že spet vidiš se rožca. Kakšna poezija, doktor Butler. Vi ste dama, gospa Rockefeller, vi cenite petje koral. Rajši je pijanec, kada se ta čoba ohladi, se spremenijo patec. John! Večno Goran, ja. Pri nas se ozrečje je vedno zelo veselo. Pamela, drži se kot je treba, jej in tiho bodi. Pa da se kta, jej in teba. Čudno, nimam rime na noge na suhem. Najbolj sem mimo glede zgubil kakšno kitico. Ne vznemirjajte se, doktor, jo boste že našli. Samo ena rima je za nas suhem. Melchizedek. Če mislite? Melchizedek. Ampak ne vem, kako naj jo vključim. Poln trebuh in noge na suhem. Prosim vas, doktor Butler, vzemite kaj solidnega. Veste, jaz pa solidnost. No, otroci, kaj je novega? Tom me je rabil odu posiliti. Jaz že spet? Pri njegovih letih to ni nič čudnega. Ti
Ti si vedno na njegovi strani. To ni res. Izzivala me je, ko sem se v njivo ogledal. Prišla je in opletala s prsi in z boki. Lažnivec! Nisem kriva, če sem čedna punca. No, zato bi morala čestitati svojemu očetu. In celo z revolverjem je grozil. Z revolverjem. Če je imel v rokah samo revolver, ni mogel biti kaj prida podjetnik. Z revolverom ali brez? To niso manire. Če ti pa pravim... Učimo to bilo. Povsod si, kjer te ni treba. Zmire si proti meni. Delaš zrako, iščeš prepiraj. Nekega ne boš bingljal na vrni. Sem mogoče jaz hotel priti na svet? O, večen spor med generacijami. Ko sem te spočel, je bila noč velikega mrka. Kaj pa govoriš? Noči, Karolina. Noč brez konca in kraja. Še za pljunek daleč nisi videl. Človek se je moral otipavati, da ne bi dvomil o sebi. Kar zabavno. Ker je bila tvoja mati zraven mene in ker se je kar naprej otipaval. John! Si prepričan, da se nisi zmotil? Tišina! S Tomom govorim! Tisto noč bi bilo bolje, da bi skočil reko z nizkim kablom okoli vratov. John, tako ne smeš govoriti svojim sinom. Pusti, mama, saj sem vajen. Gospa Rockefeller ima prav, John. Zaradi tebe bo imel fant komplekse, dokler bo živel. Komplekse? Kada človek dela, nima kompleksov. To se dogaja ljudem, ki živijo v razdelju. Sinovom, ki živijo na račun očetov. To se dogaja intelektualcem. Če boš kaj naprej zmerjal z nič vrednejšem. Ne skrbi, mama. Nekega dne bom imel svoj ranč in na 1000 glav živine. Res? Toliko bom zaslužil, da mi ne bo treba več delati. Res? Odprl bom igralnico, kupil urnike bakla, plantaže ananasa in na jugu bom imel veliko hišo, poln deklet vseh barv. Res? Tako, zdaj pa grem. Ne, tu boš ostal sniček. In zakaj? Ker sem jaz preročen, ker hočem, da ostaneš tu. Tom! Saj bi vama rad vajel. A kako mi boš dokazal, da si moj oče? Marš ven! Slišiš? Ne morem te več prenašati. Marš ven! Pa naj te skrapirajo. Zapri in potegni vodo. Johnny, ti dobro? Ne morem verjeti, da je to moj sin. Zdaj bo je pa slabo. Zakaj si ga podil močko, pa je sam kot? Doktor, naredite kaj. Poln trebuh in noge na suhem, kot veliki Melchizedek. Melchizedek? Grem v svojo sobo. Ti bi pustila očeta sredi srčnega napada. Sicer pa si vsega tega ti kriva. Seveda, zmeraj sem jaz kriva, šele ko ti položila na roče vnuka. In ko bo Tom tvoj zet, jaz pa tvoja snaga, se boš lahko šla bahat k sosedi. Saj si znorela, punca. Popolnoma si znorela. Zdi se mi, da je srce. Saj ste zdravnik. Žganja. Srce je treba utopiti v žganju. Žganje razširi srčno živo. Na, spet tole pa pada. Hvala. Že od malega je pritiskala name odgovornost. Ko sem bil star 2 leti, sem risal ritko naši sestri, hodil po koruzo, prižigal svetilke, kar je bilo kaj volja. Vem, vsi vemo. Pri 3 letih sem bil ves naguban. Moj oče Rockefeller, na pol krov od alkohola in od žensk, lelu, raztrganca pinje, kar naprej ponavljal. Jaz, Rockefeller Bitlam, sem prepričan, da bom nekega dne bogat. Da bom lahko crknil od bogatstva. Tudi ti stalno ponavljaš. Jaz, Rockefeller, Johnny Emery Rockefeller. Ja, ampak jaz delam. Ko sem prišel sem, tu ni bilo zemlje, samo veter je bil.
Veta. Poznam ljudi, ki ne delajo, pa so bogati In kaj? No, nič. kaj povem? Mogoče imaš po misli vse tiste gangsterje, ki se sklicuje na svete človečanske pravice, pa jih ne mote dokateri menu religije in politične ekonomije. Glej ga, Johnny. Nisi mi povedal, da hodiš v večerni tečaj. Molči, doktor. Na svete pravice si rodat. In ti, Pamela, kaj tako vzdihuješ? Ti mogoče ni všeč tukaj, a? Ni posebno zabavno. Mogoče ni zabavno, ker je kraj poln vojakov, gangsterjev, indijancev, tipov, kakršen je tvoj brat. Mogoče ni zabavno, je pa častno. Častno, ta puščava, voda 600 metrov daleč, ko jo prineseš domov, imaš tonje v podplatih, prepadi, polni mrtvaških lobanj. In gostka se ne more pogovarjati niti s sovami. Ne, s sovami se ne boš pogovarjala. To sem ti že prepovedal in velja, dokler ne boš polnoletna. Se spomniš, Pamela, ko si šla ven v novi obleki, v novi kombineži, v novih čevljih? Nazaj pa si prišla pokrita samo sa safrazovim listom in opraskana po vsem telesu. Škoda, da me ni bilo tukaj. To je vsaj življenje, to je življenje. Nikaj se ne napenje, punca, življenje. In zakaj ne bi šla kdaj v Pancho City? Kot Sara, Mildred, Dorothy. Pancho City! Pej! Ja, tam bi pila malinovec, jedla sladoled in plesala bi s pastorjem. S pastorjem! V Pancho Cityju! Pej! Nikar, John, pred tednom si splunil 3 zobe. Naj ti povem, kaj je zame tvoj Pancho City. Bordel! Johnny! Bordel! Kraj, kaj je več kot 12 hiš na kupu, je zame bordel. Zato ni drugega imena. In ne maram, da bi moja hčerka šla v bordel. Zdaj še ne. Da vam povem, zaostali ste, ponoreli od neumnih predsotkov. Po vašem ne bi človek zaživel takrat, ko je življenje že mimo. Pamela, pretiravaš, prosim te, molči. Ne, nasprotno. Čisto parapsihološko. Ne bom molčala. Jasne, za tem To let se vam bojo smejali. Mogoče že prej. Čutim, da ste se prezgodaj rodila. Moje ideje so preveč napredne za moje čase. Razumeli me bojo šele po smrti. Strašno, strašno. Prej je bil oni, zdaj pa še ta. Daj mi pit, Karolina. Človek se sprašuje, odkot ima vse to? Ko sem bila jaz mlada, je moralo biti dobro vzgojeno dekle sramežljivo, dokler se ni poročilo. Potem pa tudi, ko so se otroci kar naprej motali pod nogami. Ne pozabite name, kje sem si mihnil. Ti imaš dovolj goba. Johnny! Če pomislim na to, kaj sem bil in kaj sem zdaj. Od vas samih je odvisno, da spet splavate na površje doktor Vatla. Zapljam čisto na dnu. Čisto na dnu. Če vsaj ne bi toliko pili. Če ne bi pil, dobra gospa, bi otonil solzah. Če pomislim, da sem imel hišo, denar, konje, ugled. Imenoj so moški snemali klobuke, ženske pa vse, kam so imeli na sebi. Doktor, Lahko bi zdravil nahod, klimakterij, ječmena v česu, norice, pa sem moral začeti boj zoprat tisto grozno bolezen. vemo, kaj ste hoteli narediti za človeštvo, ampak nihče ni nezmotljiv. Koliko ljudi je umrlo od mojega zdravnika? Basta, golubčka, basta! Želodec se mi obrača, ko vaju poslušam. Več kot 30krat sem že slišal isto pesem. Pobesnela množica, beg v Egipt, policija. Na, nesrečni doktor. Hvala, Johnny. Ti si najboljši človek na svetu. Že dobro, že dobro.
mir ne napoveduje nič dobrega. Kaj pa govoriš, Johnny? V miru smo, to je vse. Mir me utruja. Kada je človek v miru, se je treba bati česa zelo hudega. Gospa Rockefeller, kaj še vedno prerokujete iz kristalne krogle? Doktor Butler, kako pa veste? Jaz mu povedal. Tega ne bi smel, Johnny. No, nič se ne boj, doktor je kot moja senca. Že mesec dni je Kanad prezatočen v svoje misli. Sprašuje kroglo, gleda z krokodilnimi očmi, kvasi neumnosti z ribim glasom. Človek bi mislil, da to ni več njen glas. Vi nadaljujete tradicijo pitija, gospa Rockefeller. V njeno pravičilo moram reči, da se pri nas ne zabavamo pogosto. A tako? To je zate zabava. Ja, ne rečem tvoje krogle monštranca. Kaj pa tisto, ko smo razločno videla ubogega Majabjaja? Kako so ga pretepli, privezli na voz, ga zažgali in pahnili v prepad. Ti pa si to zvedel 14 dni pozneje. Golo na ključe. Poleg tega je bil Baraba, levantinec. S kominami delate. Bi nam hoteli uprizoriti majhno seanso? Dobra ideja. Pojdi po kroglo, Karolina. Zvedeli bomo, kakšno bo jutri vreme. Ne, jasno. No, nekaj se ne prosit, saj vemo, da že komaj čakaš. Naj bo. Ampak nobenih opask. Presežem. Ne boš videl, kakšna zabava pa še za ston. Kakšen čudovit inštrument. Zijo, zdrgnila stekleni papire, ma? Johnny, sveta čenjaš. Se res, presegel sem. Počakaj, da zagrnem zavese. No, kaj vidiš? Vidite, kakšna bitja? Nikar se tako ne sklanjaj, doktor. Zagledala bo tvojo podobo, pa pomislila, da je hudič. Treba je počakati, da se zbere. Zelo fantastično. Mogoče bi pa med tem lahko igrala partijo pikeja. Kaj? Gost. Vidim gost. Drevesa. Dosti dreves. Še več. Množica dreves. Če pa gost. Tiho, Johnny. Bori. Bukve. Javori. Sasafrasi. Boba. 2 bobra. 3 bobri. 4 bobri, 5 bobri, 6 bobri. Nekdo je padel z veje. Rdeči. Vas rdeč. Ima zelene oči. Orlovski nos. Na glavi pa diadem iz peres. Mačjo oko! Ja, mačji oko. Za Boga! Mislil sem, da je ta faloče molči doktor. Sliša se tiho. Reži se zobmi rumenimi od jujute. Jujute. Izgovarja skrivnostne kletvice. Kletvice. Okoli vratu ima velik amulet. Amulet? Zeleno oko se mu bliska, bliska. Nikar ne ponavlja besed, to mi gre na živce. Ne, to ni amulet. To je skalp. Tonzura misionarja. Kristus! Oh, zagnal je krik. Nemi krik. Ultrazvok. Ha? Ultrazvok? 100 in 100 mož se vali iz gozda. Konje držijo za uzdo. Oboroženi so stomahavki z zastrupljenimi puščicami. Zastrupljeni. Kristus! Rdeči povsod. Rdeči pa tudi beli. 608 rdečih in 4 beli. Kaldarjeva tolpa! Ja, Kaldarjeva tolpa. Kristo, hudiča! Mislil sem, da so vsi 4 že uječi. Molči doktor, ne zapetaj kot tiho! In drugi, še drugi, vsi obarvani, prihajajo po reki v čovnih iz valovske kože. Dobro jih poglej, so Mohikanci apači? Huroni, celo kardelo huronov. Barabe! Takakakakiki, takakakakiki, Kako? Kaj? tikiput, hola, hola, tikiput. To je huronščina, huronsko govori. No, in kaj pravi? Ne vem, ne znam huronsko.
Karolina! Hej, Karolina, me slišiš? Ti si John. Zmotil si me. Vidi, zmotil si jo. Vi ste tudi tu, doktor Butler? Tale krogla ti je popolnoma zmešala pamet. Kaj si hotela pravzaprav reči? Sem kaj rekla? Kristus, zdi se mi, da se pripravlja strahoten ples. Mačjo oko in kalreva tolpa, rodeča roka in beli mozek. To ni resno, kako lahko verjameš v tole? Kaj ne veš, da je mačjo oko že več mesecev motil? Ja, vsi tisti mrtveci, ki smo jih pozneje videli spet žive, vsi so v tvoji krogli, lepotička. Res? No, še malo poglej, ampak pametno. Ne, zdaj ne, sem preveč utrujen. No, poskusi, ne moramo viseti takole med nebom in zemljo. To je bil najvaš histerični napad. Ne boste me prepričali, Histerični napad? Je to, kar smo slišali, resnica ali pa res Rockefeller? No, še malo poglej. Ne bi me smel motiti. Ja, ampak govori v materinem jeziku. Če dovolite, jaz grem domov. Tukaj ostani, doktor. Če znaš odrezati nogo, boš znal držati tudi puško. No, kaj vidiš? Nič ne vidim. Nič več. Megla, noč nad golim gričem. No, če je tako... Tu ostani, ti pravim. Če zmerom nič? Srce! Srce? Srce, ki leti proti puščici! Rekel bi, da ni pritisnila na pravi gumb. Indijanec! Čisto sam. Pokrit je s peres in galopira, divje galopira proti naši hiši. Ojej, ojej! Zemlja odmeva pod konskimi kopiti. Griva vihra kot zastava, konj leti kot blisk. Šviga skozi prostor in hop čez ograjo, podolje rampo, spet leti. Prepelici na oko! Pozdravljeni, bledi obrazi. Spravi to igračko, doktor. Prepelici na oko, prijatelj. Trojnik, prijatelj. Doktor Butler, čarovnik. Veliki čarovnik. Pozdravljen, bledi obraz. Pozdravljen, škarlatni obraz. Pazi na svoje besede, zelo so občutljivi. Poznaš mojo ženo? Vedno ista. Gospod, Stopi naprej, prepeliči na oko in ne stoj tam, da se operajo del. Dobrodošel pod našo streho. Pozdravljen, Kolun. Pozdravljen tudi ti. Pozdravljen, Otakiki. Pozdravljen, jedel celinov, dobavitelj strele in kakava. Naj bojo rodovitne tvoje bele besede. Naj bo rodovitna tvoja bavita beseda. Sedi, prosim. Ti se pomakni, Indijanci nimajo radi, da se ženske vmešajo pogovor. Pozdravljena njegova moškost. Ti folk ab huk, bledi obraz. Ti folk ab huk. Naj ti veliki prešuštnik povrne. Čast in slava Otakiki. Dom, družina, domovina, prepeliči na oko. Ti lahko porudim žicu? Prepeliči na oko, ne piti ognjene vode. Ognjena voda razjedati mišice. Ognjena voda razjedati čreva. Ognjena voda ubiti fetus. Abakum, abakum. Slišiš go, a? Prepeliči na oko, ko in kojota. Ne piti ognjene vode. Tako da. Dobro, nekaj se ne vznemire. Namera, ne slava. Jaz, dobra duša. Midva, kaliti pipo, a? Misliš, da razume, John? Zelo so zveti, nikoli ne veš, kaj razumejo in kaj ne. Midva prijatelja, mlečna brata, Kastor in Polus. Moči, doktor! On ne dobar. Čokote, čokote. Bledi obraz. Sin lune. Smrdi kot ihua. Fen. Rajši moči, doktor.
On veliki čarovnik, strašen tip, veliki čarovnik, aspirin, hipermangan. Gal? Gigan. Daj mu kakšen aspirin, če ga imaš. Imam samo žvečilne gumbe. Govori, prepelično oko, lahko govoriš, stene nimajo ušes. Kure nimajo zob. Lisiči rep pomete. Hajde! Pajek ne je svojih nog. Nojevo jajce ne naredi pomladi. Kdo se je besede uvaža pšenico? Laže je delati vtis, da si vreden službe, ki je nimaš, kot pa službe, ki jo opravljaš. La primer. Kakšen je smisel? Medtem pa mače oko. Mače oko? Da, mače oko. Ti čarovnik, mače oko, fen! Coca-Cola! Ne morete pred svojega kolega, že več kot 100 let se hočete skalpirati. Mače oko. On čarovnik. Zdaj sem ti rekel, prepelično oko, on veliki čarovnik. Mače oko. Mače oko je izkopal vojno sekiro. Kristalna krogla. Jagenčki. Povej, prijatelj, kakšne so po tvojem mnenju sovražnikove moči? Mače oko, tvoja noga zviti lisjak. Kaj? Si mu je posrečilo pridobiti zvitega lisjaka? Zviti lisjak, sokolovo oko, blazni kon, zamozneni volk, teči oblak, ognjeviti višče. Kristus, to je splošna vstaja! Kaj smo pa tam? Kaj? Kako? Še večjih je! Bledi obrazi, bom, poštni voz. Bledi obrazi, bom, poštni voz. Kajdareva tolka! Kajdareva tolka, vsi štiri! Pet! Zdaj jih je pet! Kot v 3 mušketirih. Neporaščen? Lepe postave? Strno nogo? Z bistrim očesom? Z maskotino na levem licu? Odličen strelec? Kristus pravi falot. Kaj? Zobe se umiva! Igra na orglice! Orglice! Kako? Slabo slišim? Ritmi srajca z mačim očesom. Ne smemo zgubljati časa, takoj treba zdirati v pančo siti obvesti čerepa, zbrat moške, spavati na mano
patjake, I da smo veliki. nitko zove. Pančo City, kaput. Puščava. Pogorišče. Se ti blede, Pančo City. Si. To ni mogoče. Momči, Karolina. Pančo City, niki. Pogorišče. Prebivalci. Dim. Fuet! Naši ljudje se ne bi pustili za kratkotovce. Bum! Huda vitka! Niki. Tuf! Niki. Noč! Niki. Bum! Sarajevo! Beirut! Niki. Huda vitka! Ne bitka. Mačevko, pujeno, Ja, gozviti. že vem! Priplaziti. Bledi obrazi. Si. Po noči, medtem ko so smočali. Šali, ja. Ti proč od tot. Juk. Ti proč od tot. Pustiti vid vam. Naj zapustim svojo hišo? Nikoli. Ko sem prišel sem, je bil tu sam veter. Svojimi rokami sem vse naredil prepeličino okolo vse. Svojo ženo, svoje otroke, svoj kruh, svoj pekel, vse. Da bi zapustil svoj ranč. Raje pustil svojo kožo. Misliš, da je to pametno, Johnny? Juk. Ne, prepeličino okolo. Če moram umret, bom umrl med ljudmi, ki jih poznam. Poslušaj, prepeličino okolo. Skočil boš na konja in zdirjal do trdnjava. Tam boš vprašal za polkovnika Vojsa. Wolfa. Da, Vojsa. Žena, prinesi mi papir, tranilo. Evo. Nesreča je v tem, da ne znam pisati. Hej, doktor, tu imaš papir, pero in črnilo. Pa ne tresi se kot žolca. Gospod polkovnik, ob uri, ko vam pišem s spoštovanjem, je Pančo City zbrisan zemljevida. Ne, prečotaj zbrisan pišem. Mače oko in vsa indijanska plemenja kvazi pustošijo deželo od Slemena do Tal. Pika. Ob položaj obupen. Pika. Pošljite nujno pomoč. To si že rekel. Že mogoče, ampak to je važno. Se veš, kakšni so vojski, zmerom razumejo, ampak pozno. To bo dobra prilika za vas, gospod polkovnik, da postanete general. Končna pika. Podpis John Emery Rockefeller. Naj preberem? Ne zgubljamo časa. Tole pismo boš oddal polkovniku Vojsu. Dobro me pozna. Skupaj sva se borila. Polkovnik Vojs prik iz vojsko, gusari, župnici, pericami. Ti ubiti mače oko. Ti postati superšef, superman, vladati nad slanim jezerom, Ohajom, velikim medvedom, Teksasom, Jupitom, Santa Fe. Ja, sapoplet. Jo, kak hočeš, imel boš budilke, smodnik, mnogo smodnika, škole, preparstvo. No, zdaj pa hitro na pot, naj ti bo Bog naklonjen. Ta pa kuk ali pa plak. Ta pa kuk, otakeki. Moj Bogi, prijatelj. Ne cmere se, Karolina, to nič ne pomaga. Bolje bi bilo, če bi ostal Parkinson. Maskiral bi se... Johnny, če umremo, tega ne bom preživela. No, ne govori neumnosti. Moj Pomiri se. Bogi, prijatelj.
Bogi, prijatelj, jaz sem se rodil Rockefeller. To ne pomniš, da se spopadam z usodo. Kaj spomni se, ko so nas napadli med maršom ravno pri povzdigovanju? 24 sem jih pobil. In v Gettysburgu, ko sem se iz previdnosti nadel na suljo, ko manjče mislil, da me je skalpiral, pa je prepaden zagledal moje lase, ki so se še trdno držali lobanje in se mrtev skoril. Nimaš več 20 let, Johnny. Ne, že mogoče, ampak pred seboj imaš moškega trnega kot ren. Važno je samo, da ne izgubljamo živcem. Doktor, pa si ne boš ves ta čas skiti še preostane nalivo z žganjem. Maskiral bi se, umetno brado in se ne bi ukvarjal z usodo človeštva. V tem trenutku smo človeštvo mi, kaj nas je tu. In če te pogledam, ne bi mogel reči, da se je vredno toč za takega tipa, kot si ti. Ja, kaj mi pa tako stresaš, Johnny? Nič ne skrbi, vsi smo v isti kaši. Ampak, kjer povzamemo tega trenutka vodstvo operacij, me boš moral ubogati. Ja, Johnny. Sicer pa lahko zberaš, ali te podrejo puščice teh divjaških tolp. Če boš skušal pobegniti, pa boš padel kot kroglo Johna Emeryja Rockefellerja. Ti je jasno? Je, Johnny. No, zdaj se pa vzravnaj in me po bojaško pozdravi. Johnny. Brez discipline bomo šli po gobe. Zmeni se za to, Karolina. Ni tako slabo. No, in zdaj korake. Ena, dve, stoj! Obrat na desno, zdaj! Ena, dve. In to? Toma ni tukaj. Pojdi po Toma. Kaj, Justus? Pozabil si na Toma. Jaz seveda, nikoli ga ni, kada ga pozabuješ. Navadno ne prosi za dovoljenje, da bi stopil. Povsem, kaj si mu rekel. Stopi nota, motovino! Ime mi je Mirjam. Prihajam iz Panča Cityja. Jaz sem edina ostala živa. Delala sem v seksi. No ja. Ja, življenje, ki ga živim, ni lepo. Zdaj ni več ne lepega, ne grdega življenja, ampak je samo še življenje. Ko so zaprli kabaret, sem šla v zgornje prostore z nekim gostom. Soba je bila nova, ker sem se dobro izkazala, smo jo privlekli iz stene s poslikanimi tapetami. No ja. Kaj sem že hotela reči? A ja. Bila sva v pripravljalni fazi, zelo korektno. Kaj mi pa tako gledate? Nič, nadaljuj. Ja. Kaj naenkrat pa mi reče, to me utruje, golobička, malo bi zadremal. In se obrne v stran in zasnoči, kot da sem njegova mlajša sestrica. Ja, moški danes manj zdržijo, kot so včasih. Ja? Jaz pa ne morem zaspati. Vedno bolj se me polašča tesnoba. Nenadoma okoli mene zaživi tema. Zaslišijo se vzdihi, tožbe, ječanje. Zdaj vdeknejo strahotni kriki. Skrijem se pod posteljo. Nato se odprejo vrata in vstopijo komanči. Z enim samim zamahom odsekajo Kristjanu glavo in ta živa krogla se zakotali proti meni. Indijanci se zadovoljni umaknejo. V mestu pa kraljujeta posiljevanje in polivanje krvi. Pančo! O, Pančo City! Kakšen zločin si zagrešil, da si ga moral tako drago plačati? Vse povsod mrcvarjena trupla in zdaj se mi zdi, da letijo za menoj raztrgani kosti mesa. Na vogalu neke ulice Bolščiva me oslepel konj. Zarezgeta in se zgodi. Nenadoma se prikaže trop organ in s pošiljenimi očmi gleda moje čare. Zatulim, omahnem, omedlim. V glavi mi zvoni, kot da grem za pogrebom ljudi in bogov. In
Vendar sem se dvignila. No, je že dobro. Tu si kot doma, otrok moj, pri Rockefellerjevih. Za zdaj se ti ni treba nečesa bati. Da sem živa tu med vami je pravi čudež. Ja, seveda, ampak gospodu Bogu se bomo zahvalili, ko bomo imeli malo več časa. Mogoče bi se malo umili, gospodična. Ne utegne, zgraditi bomo barikade in to čim prej. Se kaj dogaja? Si že spet brala strip? Ja, kaj prav si prišla. A pojdi po doma in ga pripelji domov. Samo kako? Kako hočeš, ampak pripelji ga v domače zavetje. Se ne vem, kje je. Ti moraš to bolje vedeti kot jaz. Kaj se pa godi? Vsi bomo šli po gobe. Pomisli, da bi te indijanci radi malo pobožali po kožih. Pojdi po doma, ti pravim. Dobro, nikar ne vpili, saj grem. Previdna bodi Pamela, pazi, kam bo šla. Se veš, da je kraj zapuščen. Povej no, punca, kaj ni bilo tvoje matere mestne gulčica? Povej no, punca, znaš sredja? Saj mi pravi, je dobra mala puškica. Kaj? Dobra mala puškica so mi rekli. Kaj ti si dobra mala puškica? Glas o vaših dejanjih je prišel prav do nas. 3-krat sem zmagala v pištoli in... V karabinki, vem, sam Bog te pošilja. Če ne štejem doktorja, ki je rezan, nas bo 5 elitnih enot strelno silo x na kvadrat. Mogoče pozabiš, da jih je 100 in 100, John. Ja, ampak vsi v neredu, s puščicami se streljajo v noge. Medtem, ko bomo čakali na polkovnika Vojsa, jih bomo sprejeli po šegi starih očetov. Doktor, ne glej tako pohod na tele punce. Pojdi reči v sosednjo sobo po škafe z vodo, po munice in po pištole. Dobro, Johnny. Pospremi ga, Karolina, a tele punci moram reči 2 besedi. Johnny, z mirom isti. Že grem, doktor Butler. Povej nam, punca, kaj ni bilo tvoje matere mestne gulčica? Ja, Sneguljčica, kako to veste? Ko si vstopila, me je spreletelo. Blazno si podobna. Zato ste me tako gledali. Ste jo poznali? Jo, še kaj dobro. Ja, najprej je bila v službi pri tekstilu, nato pa brezposelna. Bila je široko srčna. In lepa kot ti. Pred 20 leti mi je pisala, da je dobila otroka, deklico. In da... Ko sem bila majhna, mi je večkrat rekla, ni se ti treba samo bati očeta, čeprav ga ne poznaš. Tvoj oče ni bil navaden človek. To ti je rekla? Nikoli nisem odgovoril, se veš, jaz pa pisarija. Pred nekaj leti sem zvedel, da je umrla. Ko se je prejle spregovorila, sem mislil, da slišim njen glas. No, potem gospod Rockefeller, potem mislite, da... Nič ne mislim, na ključe niso tako redka stvar. In kada je na kakšnem drobcu te preklete zemlje, vsaj malo miru ga človek ne sme moti. Karolina mi slepo zaupa, slepo. Razumem, gospod Rockefeller. Dobra mala puškica. Če si gospodje in gospe hočejo postreč, Tak si kot slon v trgovini s porcelanom. Na, ne vem, prideš zvaje. Johnny, zdi se mi, da se nekaj premika po robu goza. Nikaj si... Toma in Pamela pa ne tukaj. Nikaj si ne vznemiraj, Karolina. Poznam te barami, nikoli ne napadejo, kada je sonce tako visoko. Spoštujejo obrede. Pamela! Zavila sem s ceste, jo brala po bližnici.
Za nekim drevesom sem videla silhueto. Zaklicala sem, Tom! Ni mi odgovoril. Približala sem se in se znašla pred Indijancem. Grozno je zakričal in izginil v skokih kot kenguru. No, in zdaj sem tukaj. Tale ne bo več skakal. List je trepetalo in pištola se je kar sama sprožila. Kaj takega? Zvonil se je kot klada. S prvim strelom. Boš to je gotovo izvidnik. Dobra, mala puškica ti opazu kar na tem mestu. Pamela, Karolina. Preluknemo kožo zadnjemu Mohikancu, ali pa nisem Rockefeller. Eno, staj. No, kaj je, John? Nič ne vidim, kot bi se v zemlji obreznil. To ne bo dolgo trajalo. Vas boli? Saj ni nič. Ne tako krčevito, sprostite se. Mislite na drobne ptičke. Tako, je že dobro. Prekleta zastrupljena puščica. Ampak to ni kurare. Hvala, doktor Butler. Koliko sem dolžna? Saj se šalite. V tej hiši ste član družine. Ja, res je. Če pridemo iz tega gnezda, dobra mala puškica, ti obljubim, da boš dobila kočijo. Ali pa nisem Rockefeller. Hvala, gospod Rockefeller. Brez vas, gospodična, bi se vse to slabo končalo. Res dobro, mala puškica, bili ste odlični. Izvrstna diverzantska akcija. Tega se bom spominjal vse življenje, ko je pa tisto tolpo v divjakov prizorila striptiz. Kar sapo jim je zaprlo. Kje jih je prizor presenetil? Lepota je strahotno orožje. Kako ste dobri. Gospodična, nikar tako ne govorite. Nasprotno, vi ste, da takole izpostavite svoje telo puščicam. Veste, gospod Rockefeller, tega sem vajena. Ampak vseeno je treba dosti korajže. Streljajte na me kričala. Jaz sem bil prav tako paraliziran kot sovražnik. Lepota je strahotno orožje. Če jaz ne bi začela... Ja, kakšna sreča, da se nas zgodila Pamela. Kakšen pokor. Prva vrsta je pada, ne da bi mignila z očmi uprtimi v dobro malo puškico. Druga vrsta isto. In tretja prav tako, oslepljena od nebeške prikazne. Kako ste dobri. Pri sedmi vrsti pa ni šlo več. Nenadoma so prišli pravi kanibali. Dobro mala puškica se je v zadnjem trenutku umaknila v hišo, pa je vseeno zadela ta prekleta puščica. Puščica kakega evnuha, drugače se tega ni mogoče razlagati. Bilo nam je vroče, ampak vam smo dolžni zahvalo, da smo preživeli velike trenutke. Velike trenutke. Vsi ste bili sijajni. Ko jaz nisem bila več za nobeno rabo, ste vi odbili vse naskoke. Ja, kar dobro smo se branili. Tudi doktor Butler je pokazal korajžo. Ko je meril enega, je padel drugi. To se mu je zmerom posvečilo. Kortizon, stavim, da je kortizon. Je to slabo? Ja, ni tako slabo kot kurare. Pazite, ne vidim nič, ampak nekaj slišim. Je mogoče Tom? Najbolj se mi je samo zdelo. Srce mi razbija. Hočete malo melise? Veste, kaj bi rada? Belega konja s kočijo in črnim kočijažem. Ob nedeljah bi si nadela svoj veliki klobuk s pajčolanom, prešiljene čevlje, obleko z volani in se ves dopoldan vozila po glavni ulici. Če pridemo iz tega gnezda, dobra mala puščica, boš dobila kočijo ali pa nisem Rockefeller. Ljudje se bojo začudeni ustavljali. Rekli bojo, kdo je ta lepa tujka? Jo poznate?
Ne. In vi, gospod Piknik? Ne. In vi, gospod Boston? Ne, res ne. In tako se bom vsako nedeljo vozila na sprehod in ljudje se bojo začudeni ustavljali. Rekli bojo, kdo je ta lepa tujka? Jo poznate? Ne smete se utrujati, gospodična. Dobili boste vročino. Hvala, doktor Butler. Pravi svetnik ste. Zločinec, ne pa svetnik. Zločinec ali svetnik, ne vidim nobene razlike. Ne smete se utrujati, gospodična. Ne smete govoriti. Prekleta, zastrupljena puščica. In polkovnik Vojs. Kaj dela polkovnik Vojs? Če vzamemo, da je prepeličino oko prišel do njega. Ni bolj pretkanega, hitrejšega, odločnega človeka kot prepeličino oko. Že mogoče. Poslušaj, Karolina, odloži puško in vzemi spet v roke kristalna krogla. Ne, Johnny, ne bi se mogla zbrati zaradi vseh teh dogodkov. No, poskusi, Karolina, mogoče se bo stik zopet posrečil. Če misliš, naj bo. Vi in vaša krogla, saj nismo v srednjem veku. Pusti to, Pavela, odpri oko in ne misli na sove. Če opaziš, da se kaj premika... Če tokrat odnesem zdravo kožo, jo bom odnesla za zmiraj. Dobro si zapomni tole, otrok moj. Kadar odneseš kožo od kot, jo nujno neseš drugam. Brez skrbi, papa. Našel me boš posod, samo tukaj ne. Jo, ko misli si, da bi bila v tistem tvojem Pancho Cityju. Pej! Pancho City! Lepo Sama žarjavica. Lepo ležite, gospodična. Bodite mirni. Saj sem mirni. Morali bi govoriti bolj tiho. Ja, prav imaš, doktor. No, Karolina, vidiš mače oko? Počakaj, Johnny. Doktor, mislite, da vam lahko spečla delati? Seveda, zakaj pa ne? Mladi ste, čedni, pogumni. Hudima na vročina še vedno raste. Zakaj nisem izumil prope mi doma? Lep mladenič v salonski suknji s hortenzijo v gumbnici. Kaj? Z mlado ženo pod roko. Ampak to si ti, Johnny. To sva midva. Midva potem, ko naj je blagoslovo pastor Bing. Pastor Bing? Spominjam se, kako da ne. Spet si ti, Johnny. In tvoj zavihani brki. Dolgo je že od tega. Vidim te v velikem salonu. Kako lep salon. Povsod sami okraski, stenske preproge, zlati cofi, na kaminih porcelanasti psi, povsod zrcala. Kristus, to je mogoče bordel v Bigfootu, ne, v Bingriču. Foteli zelenega žameta, pugalni stoli, ženska bitja, čisto gola kot v nebesih. Na nizke mize postavljajo osvežujoče pijače. Kako lepo dekle. K tebi gre, Johnny. Objela te je. Sneguljčica mi je ime, sneguljčica pa tebi. John Emery Rockefeller. John je za gospod. Ti niso nikdar rekli, da si lep, dečko. No, in še dobro, dosti je tega. Škoda, to je postajalo zanimivo. John, zakaj mi tako potajno jemeš kroglo? Kaj sem že rekel? Kakoli, brez veze. Moj prostor je tam, v velikem zlatem salonu. Dobar dan, Herr Jakobšuj. Ne vstajajte, gospodična. Me povabiš na kazalec viskija? Ja, ampak počasi. Hvala lepo. Ne kaži, da bi se kaj izboljšalo. Niti grama kinina. Sem še vedno lepa. Ne mislim na nič dobro, mala puškica, zlasti ne na preteklosti. Ja, očka, prisežem, da bom ubogala. Hvala, očka. Očka ti pravi. No, se vidiš, da se ji blede. In zakaj mi ne bi rekla očka, če nima očeta?
Mene ne bi motilo, če bi tebi rekla mamica. Vseeno, pošteni ljudje smo. Mogoče ne več dolgo, gospa Rockefeller. Duhta! Če se pa ne bi obnašal kot general Krasta v bitki pri Lili Bighornu, bi ti dal preizkusiti taroto svoje pesti. Pazite, nekdo je tamle, sam je. Umaknite se, pripravite se, da ga pihamo perje. Šila, ni indijanec, belec je. To je gotovo to. Saj si blazna, na koma streljaš. Zdaj se bliža v diagonali. Ne streljati mogoče je podposlanec. Ona bi kar brez pomisleka streljala na Toma. Ne gre nihče za njim. Ne da bi videla. Kdo je? Odprite! Odpri, doktor. Tega tipa pa prepusti meni. Ti, Karolina, misliš, da si v kinu? Ne stoji v strelnem območju. Odprite, Vanda! To ni Tomov glas. Kdo si, moj lepi kavboj? Ime mi je Carlos. Carlos? Odkot prihajaš? Pusti ga, očka, naj si malo oddahne. Ne vmešaj se v to, Pamela. Ta tič mi ne vzbuja zaupanja. Prihajam s Hribom. S Hribom? Toliko kilometrov si premeral, da si se nazadnje znašel v tem Sašenovem gnezdu, a? Ste morda srečali Toma? Tujec sem v tem kraju. Mehna ekskurzija za zabavo. Dovoliš, da ti vzamem tale instrument. Dobro si se zmazal. Malo manjkalo pa bi te Pamela poslala pacem in teres. Nihali ste sam in tja na koncu moje puške. Nikar se ne opravičujte, gospodična. Ste samo štiri. Zakaj? Se ti zdi čudno, a? 4,5, če štejem senjoru, ki je pri nas na okrevanju. Ravno prav si prišel. S teboj bomo povečali družinski krog. A tukaj moje pisanje za novačenje in doktor Butler ti lahko pove. Doktor Butler? Ste bili pred nekaj leti zdravnik v Parkintonu. Jaz v Parkintonu. Najbolj ste me zamenjali z mojim bratrancem, ki je bil zdravnik v Vam je Parkintonu. zelo podobno. Njegova slika je bila v vseh časopisih. Policija je razpisala nagrado na njegovo glavo. Vendar sem slišal, da ni bil kaj prida. Nekaj se ne trudi, doktor. Poslušaj, fante. Men danes si prišel zato, da bi pobral nagrado, a? Ravno vem, da je to edini ranč 10 mil naokoli. Indijanci so vas obkolili in če se ne zgodi čudež, boste šli vsi kmalu in jaz tudi. Jezus Kristus. Kristo, vsi ranče praviš? Takega. Ja, in Simpsonovi smislovi, nobena je vi. Cadillacovi, kaj je z njimi? Cadillacovi so vsi pobiti, ženski, otroci, živina. Ampak to je nečloveško. Najprej so porušili Pancho City, zdaj pa kot pijani besnijo naprej. Saj ste ranjeni. Samo majhna praska. Kje vam teče? Doktor Butler vam bo to v redu, če se strinjate. Karolina, požgi luč, da se bo kaj videlo. Nimam vseh pripomočkov tukaj, no, poglejmo. Pamela, poglej tole brazgotino, opis, ki ga je dal Prepeliči na oko. 5. član Kaldarjeve tolpe, mož z orglicami. To ni dokaz. Na svetu imajo mnogi mrazgotine. Ja, Krogla iz revolverja, Ja, krogla je zabolvala. čudno. Ampak treba bo ustaviti krvavito. A tako? Lepo vrelo vodo. A tako, fante, kdaj streljajo indijanci z revolverja? pazite! Hitro ugasnite lampo! Vsak na svoja mesta! Streljajte koliko hočete! Tile potec pa ne pomakni se svojega mesta. Puško! Dajte mi puško! Z rožo na cevi! Puško! Rožo! Položite jo Puško! najniže. Rožo! Umirajte se, gospodična. Pozneje ne boste spet pomagali. Blede se ji, zastrupljena puščica. Pametno bi bilo, če bi mi dali kakšno orožje.
Ne verjamem. Pazite! Streljajte naravnost v neko! Nekaj se sami tjaj in ne vidim kaj posebnega. To pri tebi ni važno. Ne streljajte več! Sicer nam bo zmanjkalo municije. Ne vidite, da se igrajo z vami kot mačka z mišijo? Ja, čudno. Poznam indijance. Kada se čutijo močne, se zabavajo s tem, da sovražnika strašijo, pred ga uničijo. Strašno. Pogum, plemeniti ljudje, ne bo vam ponujal jadra. Umreti v bitki pomeni približati se zvezdam. Molči dobro, mala puškica. Kaže, da jih ne bo več nazaj. Moj krožnik, zložen je obarvan. Čutil sem veter. Pa zakaj ne pustiš okna zaprtega? Puščica je rdeča. In kaj potem? To se pravi, da si bojo vrnili. Vrnili? Ja. Vrnili in vas pobili takrat, ko se jim bo zdelo primerno. Govorite, kot da to za vas ne velja. Mogoče. So trenutki, ko mi ni mar življenja. Ja? Ampak nič ne skrbite, gospodična. Tudi jaz sem zelo lep mladič. Zdaj lahko spet prižgete luč. Prižgi, Karolina. Takole ne morete ostati. No, če dovolite, bi vas za silo obvezal. Imate špiret, gospa Rockefeller? Imam. In ko stare juhe? Imam vse, kaj je treba, doktor Butler. Doktor Butler, če bi mi kdo rekel, Če da hočete, vam dam naslov svojega kolega. je že v redu. Zahtevam, da mi pokažete spričevala. Blago je prodrlo v rano. Gospodična Pamela, prenesite škare. Dobro izrežite srajce tam, kjer je rak. Tole je vas alkohol? O, to je kontrole za svetilje. Bože, dobro. To me boli, prosim vas, ne danes, Herr Jakob Schmidt. Prosim vas, ne danes, to me boli. Vi ga bolj zamite, povežite moralno s kakšno cunjo. Strup deluje hitreje, kot sem mislil. Ne hodite mi blizu, Herr Jakob Schmidt, prosim vas. Jaz sem doktor Butler, pomirite se. Vse sem mirna, čisto mirna. Slišite ptič? Ja. Kako je, doktor Butler? Nobenega upanja ni več. Ko sem bila majhna, se mi je večkrat sanjalo, da je sinica napravila gnezdo v mojih ustih. Dihala sem samo skozi nos. In ko sem spregovorila, sem govorila v ptičjem jeziku, kot sinice, slavčki, ščikovci, kosi. Ne smete se utrujati, gospodična, ne smete govoriti. Vse se ne utrujam. Čisto sama sem v postelji. Čisto sama. Ne, nisi sama, slavček moj. Tukaj imaš mato vsakim izmed nas. Matere dolgo nisem poznala. Že zgoraj sem dobila očeta. Celo vrsto očetov. Ja, ampak v resnici imaš enega samega očeta, kot je en sam Bog. Bog in jaz nisva na isti strani. Ne govori neumnosti, kaj pa že veš o tem. Vem, da sem slabo dekle. Nihče me ne bo maral. Noben spoštovanja vred moški ne bo prosil za mojo roko. Nikoli. Gospodična Mirjam, zločinec sem. Ampak če mislite, da sem tega vreden, bi vas v teh težkih okoliščinah zaprosil za roko. Doktor Butler. Naučujete se. Mi lepo, da se naučujete iz ubogega dekleta. Gospodična Mirjam, pred spoštovanimi osebami.
vas ponižno prosim, da me vzamete za moža. Takoj, ko sem vas videl, se mi je zvrtelo v glavi. Saj sanjam. Nič ne sanjate in prosim vas, da mi verjamete, gospodična Mirem. Že nekaj let živim čisto brez pravega smisla. Ampak z vami se mi zdi... Doktor Butler? Ja, William Butler. In če bi bil tu pastor, bi ga prosil, naj jo pri priči poroči. Pastora ni, je med spanjem padel v večnost. Ampak jaz, John Emery Rockefeller, jaz sem kristjan in v primeru više sile sem od Boga pooblaščen biti njegov služabnik. Ja, John. Je to res? In zato, Ja, Karlos, vse to je res. pridi sem, čeprav si falot. In ti tudi, Pamela, vi pa boste za priče. To je preveč lepo. Zonaj se imaš toliko moči. O, seveda, seveda. Za očenca pohleknite sami. Sklenite roke. Dobro. Odgovarjajte na moje vprašanje. Doktor Butler, hočete vzeti za ženo Mirem imenovano Dobra mala puškica? Hočem in... Mirem imenovana Dobra mala puškica, hočete vzeti za moža doktora Butlera s primkom William? O ja. Glede na vena dva jasno izgovorjena ja in glede na Božjo milost vas razglašam za moža in ženo, združeno v mestu in duhu za vse najboljše, kar pride včasih v življenju in za vse najslabše, kar nikomu ne uide. Amen. Amen. Čestitam, gospa Butler. Čestitam, doktor Butler. Gospa Butler. Gospa Butler. Gospa Butler. Končano. Umrla je srečna. Sožalje, doktor Butler. Bila bi moja žena. Oba bi živela človeka vredno življenje. Vem. V mojih očeh se je tvoja cena zopet dvignila za nekaj stopinj. Ravnal si tako, kot bi bil moj zet. Božica. Gospod, so trenutki, ko je življenje le za las daleč od smrti. Gospod, tako kot si blagoslovil to zvezo, te prosimo, da blagosloviš dušo svoje služabnice, žene Williama Butlera in da potolažiš dovca. Če je mnogo grešila, ji boš moral tudi mnogo odpustiti. Gospod, se res ne moreš drugače, kot da jo prepričil zaveš na svojo desno stran. Ali pa nisem John Emery Rockefeller. Amen. Amen. Veliko krvi ste izgubili, niste pa več utrujeni? Morali bi spati, gospodična. Ne morem, sicer pa v tem položaju. Tom! Uboga mama, samo na Toma mislim, še v spanju. To je vaš brat? Ja, moj brat. Skregal se je z očetom, zaloputnil je vrata za sabo, malo prej, ko so pridivjali indijanci. Čudno. Včasih se mi zdi, da je to povezano. Kaj hočete s tem reči?
Mislim, da se nas Indijanci ne bi upali napast, če se Tom ne bi skregal z očetom. V Svetem pismu je zapisano, da je hiša, ki ni enotnosti, obsojena na propad. Kada govorim tukaj, take stvari se vsi nočujejo iz mene. Vaš brat je lahko ponosen, da ima tako sestro. Slišite veter v vejah sasafrasa? Recimo, da je veter. Kako? Kada se Indijanci pripravljajo na napad, žvižgajo med zobmi in to je podobno vetru veja sasafrasa. Če tako je treba se zbuditi? Ne. Indijanci vejo, da je čas na njihovi strani. Nikoli se jim ne budi. Se sploh še lahko izvlečemo? Mislim, da. Ste pa optimist. Ne bi hotel, da bi z moje lobanje pili hop-kik. Čeprav moje življenje ni kdo ve kako zanimivo. Ste poročeni? Bil sem poročen. Ženo Beci in 12-letnega sina so mi ubili takrat, ko sem bil 3 dni z doma. Ko sem se vrnil, sem našel le še razvaline. Oprostite, nisem vedela. Bil sem šerif v William Cityju. Šerif, kje? Oprostite. Beci mi je zmeraj govorila, ti in tvoja manija za postavo. To je strašno. Oprostite, da sem... Saj niste mogli vedeti. Ste imeli samo enega otroka? Edinega sina. Bil mi je pod oči Don Kihot. Drago sta plačala mojo ljubezen do postave. Nikar tako ne govorite. Da je zame vse puščalo. Sredi Indijancev ste in lahko vas ubijejo. Zakaj ste prišli sem? Zakaj? Človek stopa naravnost, kot stopajo slepci. In nenadoma v temi zasije svetloba. Človek se ustavi, ker se boji, da ne bi stopil na svojo senco. Luna se je skrila. To mi ni všeč. Poslušajte! To so gotovo kojoti. Kada upajo, da bodo zmagali. Pihajo v mejno piščalko in to je podobno kvakanje krastač. To so tudi lahko krastači. Cela vojska krastač. Pobama na rdeče. Kaj ne storimo? Spodobno mlado dekle bi ob tej uri moralo spat. Spodobno. Nočem vas pustiti samega. Hvala, ampak če se ne bi bal, da jih zbudim, bi vam kakšno zaigral. Oglice! Kaj pa vam je kaj na lepe? Nič. Vam oglice niso všeč? So. Zmerom jih imam pri sebi. Bob jih je imel strašno rad. Zanj sem jih kupil. Bob? Moj sin. Ah ja. Trepetate. Vas je strah? Ja, strah me je. Ne bližajte se mi. Kako vam je ime? Kaj hočete reči? Saj ste Carlos in še nekaj. Carlos Rodriguez Lorenza. Moji starši so bili Španci. Gospod Lorenza. Zakaj ste pa tako slovesni? Kako naj vam povem? Zakaj bi človek pod smrto igral komedijo? Komedijo? Gospod Lorenza. Izdajate se za človeka, ki je šel skozi strašne preizkušnje. In mislim, da ste na ta način zapeljali že mnogo mladih in naivnih deklet. Samo po imeni vam to ne bo uspelo. Kaj pa govorite? Govorim, kar vem. Vem pa to, da ste iz Kalareve tolpe. Saj ste znoreli. Ne vem, ali ste tukaj, da tvegate življenje kot mi vsi, ali pa zato, da nas izdaste. Pamela! Ne bližajte se mi. Zdaj mi je vseeno, čisto vseeno, če umrem. Pamela! Ime mi je gospodična Rockefeller. Pamela! Vse, kar govorite, je neumnost. Kaldareve tolpe ni več. Kaldara sem ubil. Kdo hoče obračunati s Kaldarem, fant moj, pa zgodaj vstati. Saj zato prejšnjo noč sploh nisem šel spat. In kako mi lahko dokažeš?
Temle. Šerifova zvezda. Takih zvezde ne kupe. Kaj se godi? Kje je on? Ne skrbi, Karolina, spi, dokler še lahko. Kaj držite jo? Ne boste dali Apašem, ko me bojo po smrti odlikovali. Apaši! Ja, ne poskakuj, dokler ne trati življenjske energije. Sicer pa vam povem tole. Napad ni več daleč. Samo eno šanso še imate, da se rešite. Če se mi posreči priti do tornjave. Kaj, hočeš oditi? Ne bodite smešni. Pa misliš, da boš imel več sreče kot prepeliči na oko? Poskusim lahko. Imate konja. Še vas to vlevo. Ampak niti minute ne smemo izgubiti. To je blazno početje. To je edino, kar nam preostane, gospa. Gospodična Rockefeller, kot vidite, še vedno igram komedijo. Upam, da avtor scenarija ni predvidel moje smrti za temele vrati. Ne hodite. Tišina, Pamela, pa počakaj trenutek. Čekaj. Še mehko vprašanje. Hitite. Kaldereva tolpa, koliko jih je bilo vseh skupaj? 5. 5. In razen Kaldera, ki ne bi bil ubit, koliko jih je še preostalo po tvojem? Vsi so mrtvi, gospod Rockefeller. Se ne morem verjeti. Odpri, Karolina.
Prepeličino! To je čudež. Pozdravljen, potakiki. Pozdravljeni, zeleni obrazi. Pozdravljen, plemeniti jezik, željavica našega upanja. Branilec kolono, govori, kaj se godi, si sam? No, odveži svoj razsvetljenje. Ste mi nas srečali doma? Dobrodošel pod našo streho, dokler imamo. Čas tvoji točnosti in hitrosti, salomenski požiralec prostora. Ponovite za menoj. Čas tvoji točnosti in hitrosti, salomenski požiralec prostora. In polkovnik Wolfs, ste videli polkovnika Wolfsa? Wolfs? Gumbi! Veš, če je vrsta čas štel sem v gumbe na sumku polkovnika Wolfsa. Ognjena voda, prima! Mislil sem, da sovražiš ognjeno vodo, ti veliki ljubitelj oranžade. Ognjena voda prima. Ognjena voda galopira ti po žilah. Hop. Ognjena voda sonce v čreva. Ampak prepeličino oko, kakšen pa si? Jaz ne prepeličino oko. Jaz mačje oko. Mačje oko! Zapuščen kraj. Raj na zemlji, kot si večkrat rekel. Pamela, zdaj ni čas za to, da kriviš očeta. Ta poba mi gre na živce. Kaj hodim sem in tja s svojim perjem? Prosim vas, gospod Mačjo oko, bodite človeški. Poslušaj me še enkrat, Mačjo oko. Jaz ne poslušati blede obraze. Blede obraze zmere lažje. Tartufi. Boš poslušal, boš ti prisluhniti, ker ti si veliki vodja, veliki uho. Veliki vezir, veliki dolgin, veliki vojvoda, veliki zarobljenec, veliki tega sveta, veliki tralala. Mačjo oko, veliki tralalala. Se strinjam, poslušaj, Mačjo oko, ne smeš metati vseh belih v isto vrečo. Beli ne čisti, ne beli. Beli slabo beli. Ja, prav imaš 98%, ampak jaz, John Emery Rockefeller, jaz sem pri tistih 2%, ki ostaneta. In lahko mi verjameš, kdo je Rockefeller. Čulaska igla! Ti reveš kot jo brez probite pare. Čo mi nič ne pomaga pogovarjati se z njim. Moletarec, prah, figa, fej! Titi Bolt, Amakuk, Kawaka, Ujrglik. Jasno se izražaj. Ti stari kozel! Jaz ne rajam v zadnjem dažu. Ja, vzemi more tako. Jaz se ne dotakniti starega kozla. Je, ampak potlak. Ja, razumem. Kaj hočeš za meno? Postavljaš pogoje? Potlak. Kakšne govori, veliki moj star? Jaz odpeljaš mi Pamelo v Vigvam. Ti hočeš Pamela. Baraba. Si moj Bog. Nikoli Hoče pričakovati. ne slišiš, nikoli, reči se počasi kuhamo tistih vaših kotlih. Čuj. Ne, oče. Če ne rabiti Pamela, vsi pa doš. Taki pivi. Nimate srca? Jaz se imeti srce. Saj zato pa. Ti nisi veliki šef, ti si mečken. Prlec! Tega ne bi smel reči, Johnny. Preden priti bledi obrazi, Mačjo oko sreči. Telemač. Mačjo oko imeti skvo. Skvo in mačjo oko. Priti bledi obrazi. Tuf. Ubiti skvo. Mi Rockefellerjevi nimamo nič med tem, Idu. Oko za oko. Popek za popek. Ta nizkotna čustva vam niso v čas, gospod Mačjo oko. Oko za oko, to je sveto pismo. Pamela. Nikoli ne slišiš, nikoli, če se dotakneš Pamele, te bo doktor Balta veliki čarovnik uročil. Postal boš impotenten. Eunuh! Zin!
pecajoče noge, v križu bolečine i tvoje okraske mače oko boje razjedani bolji. Če bi vsaj lahko prekrižal prste... Ha! Zlezan čarovnik, ne čarovnik! Jaz sem peljati Pamela v vidmo. Pamela vleči vodo, sejati koruzo. Pamela tolči meso. Pamela... Značimo česa. Grozno, nikoli. Zdaj smo seveda v tvoji oblasti, ampak ta bo omejena samo na mrtvece, me slišiš? Tako! Če ne biti Pamele, bo mučenje številka 410. Vsi kavatiki! 410? To je mučenje z majhnimi kosi lesa. Kako pa je to? Iz sasafrasov in vej narežejo klinčke, jih se žgejo in zasadijo v človekovo telo. To je nečloveško. Strašno. Raje trpim vse muke naenkrat, kot da bi gledal na tale tip ta tvoja čast. Jaz osebno, če bi bil Pamela... Ne, doktor Bacla, nimate pravice misliti tega, kar mislite. Plemena so nestopna. Luft! Sveti lisjak, zamaznani volk hočejo fiesto. Jube, narediti ogenj, bele lobanje. Kopik! Oj pa primitivcev, tvej! Jaz pomiriti plemena, vi premišljati. Ko sonce se stati palac, jaz pa spet priti. Pamela? Ne! Sikova piti! Kaj misliš, Johnny, koliko čas nam še ostane? Sonce se sa palec pomeni zanje opoldan. Se pravi, da nam pa ostane le še nekaj minut za uživanje dobrin tega sveta. To ni veliko. Toma pa še zmeraj ni. Dragi starši, ne bi vas rada žalila, ampak se vam ne zdi, da postane čast včasih smešna pod okrutnimi žabi usode? Ali je človeško, da se po strahotnih mukah znajdete v kraljestvu tame, ko pa ena sama beseda iz mojih ust? Ne, Pamela! Tej smeri ni treba več naprej. Jaz grem naprej. Kaj ni pravično, da se žrtvujem za vas, ko pa ste mi dali življenje? Veš, Pamela, tega nisva storila hote. Hčerka moja, rad bi te pritisnil na srce, ampak spomni se, kaj sem ti že večkrat rekel. Ne izdaj imena Rockefellerjev, brezpogojno se upri barbarstvu. Jaz osebno... Molči, doktor! Zvok tvojega glasu je nečist. Osebno mi je žal, da mače okolni meni kaj predlagam. Prisegam, da bi se žrtvoval. Karolina, rad bi se izpovedal. Nekaj bi rad izjavil predno umrem. No, kaj? No, dobra mala puškica. Dobra mala puškica? Pota Božje pravilnosti so res zamotana. Dobra mala puškica je moja hčerka. Moj Bog. Moja žena, praviš, da je... Ja, tvoja žena. Tvoja žena je moja hčerka. Očka. Tvoja polsestra. Ampak kako? Ti si moj tas. Večkrat sem se pregrešil z njeno mater, Sneguljčico. Kakšni boki, prsa. In kako je bila prijazna. Tisto čokolado, ki sem ti jo prinašal iz Pančo Sitija, mi je ona dajala zate. Tista dobra čokolada, ki... In da je ta moja hčerka prišla in izdihnila pod mojo streho in nekakšen prst Božji, Karolina. Johnny? Karolina? Preden umrem, ti moram tudi jaz nekaj priznati. Tudi jaz sem te varala. Mama! Zdaj sem zadovoljna. Me ne boš vprašal s kom? S kom, Karolina? S tvojim prijateljem Edwardom. Ne poznam. Seveda poznaš. Malo se potrudi, Johnny. Drogarist, kokain, opij, marihuana. Zelo bogat. Že mogoče. Kakšne oči je imel? Oči. Ob tej uri ne obsojam nikoga več. Mi odpustiš, Johnny? Ženske so slabotne, Karolina.
Moški so pa zato na svetu, da jih podpirajo v njihovi slabosti. Kaj pa naj jaz rečem? Koliko ljudi je umrlo od mojega zdravila in vse te žrtve me čakajo tam gori, v vrsti kot pred ordinacijo. Nekateri še živijo, doktor Butler. Znanost mora vendar napredovati. Znanost? Jaz sem predvsem mislil na to, kako bi postal bogat. Ne veste, kakšno bogatstvo si človek lahko nabere zdravilom, ki se odnese. Jaz sem navadna reva. Vsi smo reve, fant moj, ki je ta svet ena sama beda. Dolina solz, kot je pisano. Vodnjak bolečin. Zidovi teme. Globoka tema. Puščave. Večna pokora. Mikrob. Križanje umetnikov. Pa še najboljših. Vaše litanije so bedaste. Svet lahko spremenimo. Kdaj se boste otresli svojega mračnjaštva? Pamela. Otroci moji, zdaj lahko samo še prosimo Gospoda, naj nam odpusti grehe in naj nas kmalu pritisne na svoje prsi. Vsi z menoj psalm 222, bliže tebi, Gospod. Bliže tebi, Gospod. Odstrašilo. Pokažemo temu obsedencu, kako umirajo kristjani. Z menoj zadnjo hitico psalma 222 v tvojem postranem nebu. V tvojem postranem nebu ne bomo zbrani člena nedolžnosti, ki grize pa... Jaz nisem ministrant! Jaz Pamela... Samo silo boš kaj v sebo, Pamela bo rekla ne. Kako? Pamela je mi Gibraltarska Kako? Si muti, da si rekel 410! Ti pa kozu stari! 450 mis! To je grozno. Raje, kapituliram. Pamela! Kapituliram? Taki kult? Pa nas ja ne boš onečastila, saj bi sosedje s prstom kazali na nas. Sosedje. Pa se vendar ne boš mogla v naroče povemo prišleti. Ja, pa ti kult! Ne bi mogla gledati, kako vas mučijo, pa lahko. Prekliči, kaj si rekla, Pamela. Prekliči, kaj si rekla, razumem tvoje čustva, ampak spomni se, kaj sem ti že večkrat rekel. Bolje je stoje umret, kot pa živeti na kolenih. Saj bom ja živela na kolenih in vam tako omogočila, da ostanete po koncu. Po konci ali ne, umrl bi od sramote. Sicer pa ženska skoraj vedno živi na kolenih. Kje si pa spet to pobrala, Pamela? Kult? Ja, mače oko. Odločila sem se, ta pa ki... Ti... Z mačim očesom? Res. Prepovedujem, da ti da poveš to besedo. Reci... Sej lahko prekrižal prste. Ponoviti! Se mi je posrečil. Carlos! Le držite se, polkovnik Ospedaja. Pomagajte mi. Pa sem res čarovni. Ravno ko sem prekrižal prste. Lahko ti rečem, da nisem več računal s tvoje družbo. Kako naj se vam zahvalimo, gospod? Kako naj poplačamo dolgega? Zdaj ni časa za čestitke. Bojim se, da boste imeli med tem še druge obiskovalce. Če pomislim, koliko različnih tipov prihaja sem. Sem Balkovina, manjka! Ne bi smeli streljati, daj se napreži. Nisem se mogel zdržati. Sem se prekucnil. Saj ste znoveli. Fant, ti nisi tako trpel kot mi. Če bi vi vedeli. Pazite, tamle je cela reda, streljate vse vprej. Ej, Lukta, kako pa mene? Smerno stališ mojega! Tako so si podobni. Če pa so bili vsi dojenčki. V vsakem dojenčku se skriva diktator, Karolina. Pazite, bližajo se. Bližo hočejo zažgat, streljajte! Doktor me izmeral pri sebi štab z vodo. Moj Bog,
Zmedeni so, ja ni mačjega očesa. A se bojo vrnili. Koliko municije še imate? Ja, kako misliš, doktor, koliko? To so naši zadnji naboji, Johnny. Čestitam, če polkovnik Vols ne pride v pravem času. Prišel bo, polkovnik Vols je džentlmen. Doktor Butler, primiva tole truplo in ga nesiva ven na vidno mesto. Tudi jaz sem že mislil, kaj tako smo vi. Hej! Kako se počutiš, Johnny? Moje srce kot čipke, omlajeno za 20 let. Mi lahko samo še molimo, da bi se skrajšale minute. Jaz, veliki čarovnik, jaz prekrižati prste. Slišti je skarboni polkovnika Volsa! Indijanci velijo! Veliko ti dolgujemo, Carlos. Lahko imaš to hišo za svoj dom. Ko sem prišel sem, je bil tu sam dek. Ampak ko bom bogat... Hvala, gospod Rockefeller. In Tom? Toma še zmeraj ni. Tom Rockefeller. 5. član Kaldereve tolpe. Kaj praviš? 5. član Kaldereve tolpe. Tako je. To je zmišljeno, vse je Ni zmišljeno. zmišljeno. Tom Rockefeller je bil z njimi v gozdu. Kaj ti si streljal na Toma? Vi ste ubili mojega sina. Ni bilo druge izbire. Morilec! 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 Pomiri se. Ubili ste mi sina. Ni bilo drugega izhoda. Tu nimaš več kaj iskat, Carlos. To je vse, kar ti lahko rečem. Ubili ste mi sina, moj mali. Seveda, tu nima več kaj iskati. Nobene pravice nimate, nobene. Ta človek nam je rešil življenje. Situacija je... Če je bil Tomo Kalderevi tolpi, ga je zadela zaslužena kazen. Pamela. Gospodična, prosim vas. Ne bom molčala. Če je Tom gangsta, ni več moj brat. Moj brat deli z mano dostojanstvo, upanje, čast. Samo ta je vreden, da z mano deli moj kruh ali pa moje pomankanje. Ne, Pamela, dosti, saj se ti blede. Pamela ima prav. Tom! Tom, moj mali Tom. Tom Rockefeller. Ja, jaz sem. Pamela ima prav. In kako lepo je to povedala. Oprostite, šerif. Dobro ste streljali, ampak jaz sem bil že prej na tleh. Kakšna goda pa je spet to? Takoj ti razložim. Ti veš, očka, da sem že od nekdaj hotel biti šerif. To slišim zdaj prvekrat. Meni je pa povedal. Ko sem zvedel, da se Kaldereva tolpa suče tu okoli, sem si rekel, Tom, to je prilika. Bodi bolj prebrisan kot so drugi in stopil Kalderevo tolpo, da jo boš imel pod kontrolo. Ampak Tom, to je lahko nevažno. Pusti ga, ne pove. In tako se je tudi zgodilo, ko so videli, kako potegnem revolver in kako natančno streljam, so me takoj sprejeli. Priznam, da si bil zmerom dober strelec. Tako sem lahko videl, kako sta Kalda in mače oko pila hopkik iz sveže lobanje nekega ojaškega momona. Falot je, tj! Ko smo se vračali, nam je tale cepec prekrižal pot. Oba čudac moral s Kalderem. Prišel sem za to, da ga ubijem. Nič me ne bi moglo ustaviti na tej poti. Ne bi vas hotel žaliti, šerif, ampak Kaldaja ni ubila vaša krogla. Kako? Drugače ne bi bili tukaj in se ne bi vrteli okoli gospodični. Hočeš reči, da si ga ti? To si naredil, Tom. Ja, sestra. Korajžen fant. Ko boš bolj umiren, boš dobro šerif. Hej, John, zdi se mi, da imaš nekaj za. O ja, to se res sem že pozabil. Pošteno si je zaslužil. Lepo mu pristoji. Ta zvezda je včasih zelo težka. Res, imamo postavo. Ampak nekaj je močnejše od nje. Neka druga zvezda, ki je ne vidimo in jo ves čas iščemo. To je preveč lepo. To je preveč lepo. Koliko Volsa se čukajo. Zaradi gosta in reprezentačnega mleka. Zdaj bomo organizirali pošteno praznovanje. Ne povsem. Tam v sobi leži mrtvo dekle, ki nam je zelo draga.
Pozneje ti bomo se razložila, moj mali, ko boš velik. Priredili bomo krščanski pogreb. Lep pogreb z rožami in s križem, na katerem bo napis: tukaj počiva žena Williama Butlera. Žena? Ste bili oženjeni, doktor? Slišite glasbo? Spala sem, se mi zdi. Ja, seveda, dolgo spala. To je bil Pepeto Kalt. Puščica je bila zastopljena s Pepeto Kaltom. Pepeto Kalt? To je nekaj podobnega kot Beladona in modre mag. Saj res, nekatera plemena uporabljajo to narkotično sredstvo. Žrtvi se pogrezne v globoko spanje. Angeli, polni čistosti, angeli polni žara. Revica še vedno ni čisto pri zavesti. Prava umetna snov. Falote! Jaz bi pa rad poskusil ta Pepeto Kalt. Kdo je ta lepi mladenič? To je Tom, moj sin Tom. Na uslugo. Dobar dan, Tom, pridi bliže. Pusti ga doma, mala puškica, mladoletni še. Tam te čaka tvoj mož. Moj mož? Se ne spominjaš, Mire? Dobar dan, Jakobšnik. Ne zbujajte me. Tako lepo je bilo. Slišite glasbo? Belijo ven, mogoče bo zrak dobro. Pridite, gospa Bata. Naslonite se, šla bova čisto počasi. Slišite glasbo? Johnny, vse življenje bova hvalila Gospoda. Ja, pomisli, žena moja, tudi jaz začenjam verovati van. Gotovo je vaša hiša pod srečno zvezdo. Šerif, oprostite nama za to, kar se je prejle zgodilo. Pozabimo to, gospod Rockefeller. Še zmerom nameravaš oditi? Upravil sem nalogo, zdaj bi se poslovil. Stori, kako te je volil. Ampak, če bi vas prosila, da me vzamete s seboj? Pamela! Carlos! Na to nikaj reč, Karolina, to je v smislu zgodovine. Otroka moja, si za to očka. Pamela več vodo za Carlosa, toči meso, saditi koruzo, Pamela prati srečo za Carlosa, postavljati viko. Slišiš, Carlos, tokrat ni več vedno. Pojedljiva Karolina, mislim, da smo več. Počastiva z njeno prisotnostjo polkovnika Wolsa. Že gredo, veličastni so. Pazi, da ne razbiješ krogle. 1 kilt, 2 kilta, 3 kilti. O, črna reka! Črna reka! Črna reka pod našimi nogami. Petrolej!